Danes je nedelja in pred nami je finale US Opena 2018. S tem finalom se tudi izteka US Open paket, katerega smo spet zaključili s profitom. Ja, profit ni bil tako velik, kot si vsi skupaj želimo in zato, ker bi rad, da res vsak moj uporabnik na koncu ostane zadovoljen, vam vsem skupaj podaljšam paket za 2 tedna. Se pravi, do 23. septembra boste vsi, ki ste imeli US Open paket, prejemali teniške napovedi, videli jih boste pa v tem istem paketu, kot ste jih videli do zdaj. Ta teden se sicer igrajo sam neki challengeri, potem pa prijeta 2 ATP turnerja v Metsu pa Sankt Petersburgu indoor, se pravi trda hitra podlaga, na katerem boste dobili vse moje analize in napovedi brezplačno. Zdaj pa nič, vrnimo se kar na US Open, na finale, moram napovedati to brezplačno analizo finala, ker vem, da vas vse zelo, zelo zanima, kakšno je moje mnenje med Novakom Djokovićem in Del Potrom. Djokovic je odigral na začetku turnirja malo megleno, ne pozabimo, igrali smo ga za končno zmago, tako da imamo ga še v igri, bo pa danes njegovo delo zelo, zelo težko in Del Potro definitivno ima možnosti, da ga preseneti. Kolikor sem rekel, Djokovic stopnjuje formo, kolikor ponovat v svojih najboljših časih, se prav, na začetku je igral megleno, potem vse boljši in boljši in proti Nishikoriju je pokazal en vrhunski tenis praktično brez napak. Je pa res, da Nishikori njemu zelo, zelo ustreza, tako da danes bo zgodba čist druga. Del Potro ima, za razliko od njegovih prejšnjih nasprotnikov, zelo močne udarce, kar pomeni, da bo prevzemu pobudo v točki pršel do kakšne laže točke, kolikor so to počeli nasprotniki in enostavno, jaz sem prepričan, da tukaj ne more biti dvoboj zaključen v 3 setih, ampak tam nekje 3-1, 3-2, za koga pa še ne vemo. In glede na kvote, ja, Djokovic apsolutno je favorit, ampak za moje pojme tam nekje za 1-8, nikakor ne za 1-5. Kar pomeni, da dobivamo value tudi na handicapu, se pravi 3,5 gamea nam lahko zelo, zelo korist in v 4 ali 5 setih. Sploh, če gre to v 5 setov, bi mogli biti 3,5 handicapa za dost, da sploh ne rabimo vedeti, kako se bo dvoboj zaključil. Del Potro zelo redko zgublja z več kot enim breakom set na trdi podlagi. Kar pomeni, da bo Djokovic 3,5 gamea zelo težko pokril. In zato enostavno, jaz v te tekmi brez nekega velikega filozofiranja moram vzeti Del Potra, ki igra za res vrhunski tenis, kot sem že v prejšnji analizi rekel, je klač, ma muda in lahko parira Djokoviču, kar smo videli že v preteklosti. Bo pa sigurno to zelo težek, zanimiv dvoboj in predlagam, da si ga res vsi pogledate, ker tole bo poslastica. Tako da, kar se tiče US Opena, je to to, rad bi povedal še malo o paketu, ki smo ga pač imeli, začeli smo fantastično, imeli smo v bistvu eno lepo serijo v kvalifikacijah, pa je pa prišel drugi dan turnirja, ko smo zgubili, mislim, da 40 enot in tisto nas boli, tist dan je bil pač prehud za to, da bi na koncu bili v nekem velikem plusu. Ampak nič za to, mi smo se pobrali, odigrali smo dober turnir, tudi na koncu, če pogledamo par zadnjih stav, recimo proti Del Potro Nadal, sem jaz pač stavil s turniru na svoji spletni strani, ker čeprav vas je več kot 90% imel stavo dobljeno, sprav vsi, ki ste igrali na B365 single, vsi, ki ste igrali na Pineapple, ste imeli te stave dobljene in hvala Bogu, da je tako. V moji statistiki pač tukaj ne bo plusa, ker je moje pravilo tako, da dvoboj, ki ni odigran, je enostavno storniran. Tudi včeraj smo imeli eno zelo dobro stavo, da bo over na finalu ženskega dvoboja med Osako in pa Williamsovo. Žal, Serena je vodila 3-1, pa je počel film in stava pač ni šla v over. Kljub temu je bila stava zelo dobra, ampak to zdaj niti ni pomemben. Pa tudi prej predtem, recimo Fritz, Miša Zverev, kdor je igral na B365, je imel dobljeno, jaz sem stavo značil za zgubljeno, ampak, koliko sem rekel, ni pomembno, edino kar šteje je to, da bi jaz rad, da je večina mojih uporabnikov zadovoljnih in zato vam za 2 tedna podaljšujem tenis paket. Druga stvar pa je še to, ki bi jo rad opozoril, danes se začenja NFL sezona. Se pravi, res 5 mesecev NFL-a vsako nedeljo, pa tudi ponedeljke in četrtke, bomo uživali v ameriškem nogometu, imamo enega najboljših stavničarjev na svetu, ki bo svetoval za vas. Tako da čim prej naročiš še danes, da ne zamudiš že današnjega prvega kola za 25 evrov na mesec. Samo 25 evrov dobiš NFL paket, če pa bi rad vzel value, veliko vas je ta value prepoznal, ker očitno pametno razmišljate, lahko dobiš za celo sezono, se pravi za 5 mesecev, samo 80 evrov vseh NFL analiz, za danes jih bo že 7 in res se splača igrati.
Vse veš, kako je. Nekdo ti reče, da je nekje dobra investicija, ampak mora ti reči pravi čas. In danes je ta pravi čas, da pohaklaš vse stave, narediš profit, ne pa hoditi v paket, ko bomo mi na vrhuncu, ko bomo imeli ustvarjen profit, ampak zdaj. Tako da čim prej naroč NFL paket in zaslužimo skupaj. Štel bomo lunce, pare na sunce.